Pohvalimo se lahko, da smo v letošnjem letu postali mladim prijazna občina. V letu 2014 je bila ustanovljena Komisija za mladinsko vprašanje, ki je uspela v 4 letih strniti potrebe mladih v strategijo za mlade in pospešila aktivno usmerjanje v dejavnosti za mlade. Omenjeno strategijo smo predstavili javnosti na Dnevu mladih, skupaj s Trkajem, prav tu v Češminovem parku. Slednji je z odprtjem kavarne postal prostor druženja tudi za mlade. Kljub temu pa obstaja naša vizija, da bi mladi imeli svoj prostor in naš cilj je, da bo že v naslednjem mandatu stavba v celoti pripadala mladim. Pravi dom za mlade. Skupaj z vami naprej.